Evo, takole, dragi prijatelji, z mano je v avtu, levo tjale bo šla, ne? Levo, ja. Z mano je v avtu fantastična Carmen, ne? Ki je, jo je sicer ta sanjski moški Gregor, ali koji kurac je, ne? Jo je odfuku po domač povedalo, ne? Ampak jaz sem rekel, lej, Carmen, ti moraš priti v prave roke, ne? Ti moraš priti do človeka, ki ne samo, da te ne bo odfuku, ampak te bo imel rad do konca življenja, pezda, ne? In lej, mislim... Tako da tu sem, hej... Ja, ne vem, zakva nisi že takoj prišla k meni, kva si rinila tja, pezda, ne? Ne vem, prej nisi me poklical prej. Ja, nisem te upal, ne? Zdaj sem se pa pogubil, ko rabiš to lažbo, ne? Tako da ja, dame in gospodje, zakaj je pa Carmen tu, ne? Bote pa zvedel nekaj časa kasnej, ne? Pa bežte stran, pa nekaj te motiti, pezda. Carmen, zdaj si z mano že kako uro, ne? Čutiš, zdaj, na TikToku sma, ne, čutiš, pizda, do mene več, kot si do tega svojega sanjskega Gregorja, kaj bil, pizda, čutiš, mislim. Ja, ja, čutim. Pa bi lahko, bi se lahko, recimo, zgodilo, okej. Okay. Lej, pustimo odprte karte, ne, nikoli se ne vele. Odprte karte, pizda, čak malo, zelo. Carmen je rekla, pustimo odprte karte, pa kaj to pomeni, Carmen, odprte karte, kva mislim, da bi... Lej, danes bi se komaj spoznala, ne? Ja, sem jaz nestrpen, pizda. Ti si nestrpen, ne? Ja, kaj, zdaj čako, zdaj let, dve, en dan, dva, dve, zdaj, smo... Kaj se njihov daj pravila? Moški se morajo potruji za ženska, tak da. Pa če sem jaz isto fucking Garper, pizda, se ne trije. Lej, jaz sem fucking Carmen Osovnikar. To je pa res, ne? Prijatelji, bote videli, kaj bo nadaljevano te zgodbe, ne? To bo pizdarija, že vi to bo pizdarija, če to pizdarija, ne? Ja, ne, zdaj celo leto smo imeli mi oddajo fucking online, ne. Ampak, ko pride pa tale punca za gostjo, ne, je treba imeti pa to uživo v studiju, ne, ker to bi bil pa greh, ne. Imam to? Ne, to bi bil pa greh, ne, če pa Carmen pride, pizda, in pa ste vi to. Ona je zdaj parkirala z avtom dolgim 3 metre, v lukno veliko metr pa pol, ne, tako da, jaz sem fasciniran, ne. Mislim, ti si vrhunska voznica. Vlada, počno parkiranje. Pa ti si vrhunska voznica. Vse vladam, gledam, vse. Pa ne vrhunska voznica, pitak, da prijatelji, lejte, to je to, ne.